Lepo pozdravljeni, spoštovani ljubitelji nogometa. Danes je na sporedu video nogometnem klubu Olimpija, tako kot zadnje čase, precej pogosto, kajti dogajajo se res pestre stvari. Ravno nasprotno kot recimo v nogometnem klubu Maribor, kjer se je zgodil samo en odhod, vse ostalo je pa po starem. V Olimpiji je, kot bi sam dejal, kot na železniški postaji. Igralci prihajajo, igralci odhajajo, nekatere igralce podijo s kluba, tako da vse skupaj je precej kompleksno in treba kar podrobne analize, tako da bo tale video namenjen temu. Če bi se najprej posvetil letošnjim okrepitvam, nekako, če potegnem eno črto pod vse te okrepitve, je nekako rdeča nit, da večino teh okrepitev ne poznamo, oziroma da res samo podrobni poznavalci nogometa poznajo recimo specifiko teh igralcev, tako da vse skupaj je bolj slepo zaupanje športnemu direktorju Stojiću, da je pripeljal res vrhunske igralce, kajti niso znani kot drugo so tujci. Niti ne tako znani, razen Kingsleya Boatenga, ki sem ga recimo spremljal na dveh tekmah slovenske in italijanske reprezentance v 21. V njemu imam recimo že nekako kar dober vpogled v njegovo igro. Kar se tiče specifike igralcev, pa sem jih najbolj spoznal v zadnjem intervjuju za Siol, ki ga je dal Luka Elsner, v katerem je nekako opisal značilnosti vseh teh prihodov, okrepitev v nogometni klub Olimpija. Če kar začnem z mladim Gancem oziroma Nigericem Abasem, nisem siguran. Luka ga je opisal kot izredno prodornega, hitrega nogometaša, nadarjenega, usmerjenega proti golu, vendar še precej brez izkušenj. Star je 18 let, menim, da so ga pripeljali v klub, da bi se razvijal, da bi recimo 2, 3, 4 leta in ga potem za večji denar prodali boljšim klubom. Vendar zaenkrat zgleda kar obetaven igralec, perspektiven, hiter, to me veseli. Potem, če gremo naprej, dva nova igralca sta v vezni liniji, se pravi v vezni liniji, ki sem jo najbolj kritiziral in je najbolj potrebna prenove. Zaenkrat so kupili samo dva igralca, potrebno jih bo še recimo dva, tri nove tudi kupiti. Prvi igralec je Abramovski, mislim, da se tako imenuje Makedonec. Igral je tudi za Crveno zvezdo in za Beograd. Kot ga je Luka opisal, je izredno tehničen igralec, navijači naj ga bi imeli radi, je igralec poti za več, tudi precej delovan, nadarjen, tudi Stojić polagal vanj velike upe, tudi na prvih dveh tekmah se je kar izkazal, mislim, da je dal celo 3 gole in par podaj, tako da zaenkrat zgleda obetavno. Je levičar. Se pravi, ni veliko levičarjev v ekipi in menim, da bi v sistemu 4-3-3 super, super pasal v ta sistem za, se pravi, napadalnega vezista. Potem, če gremo naprej, defenzivni vezist Aleksander Kretu, upam, da sem prav izgovoril, Romun, igral je v romunski ligi, ima že skoraj 100 nastopov v romunski ligi, kot ga je trener Lesnar opisal. Izredno dober obrambni igralec, zelo agresiven, zna pokrivati veliko prostora, tudi zelo dober v kreaciji igre, precej hiter za svojo višino. Luka je rekel, da takega igralca je dolgo časa čakal v ekipi, da bo hitro jemal žoge, da bo, se pravi, pravi destruktor, tako kot sem že sam napovedoval, da morajo kupiti. Zdaj lahko samo upamo, da je res tako, kajti nisem ga še videl igrati. Bomo pa ocenili, se pravi, po koncu sezone, ali je upravičil zaupanje ali ne. Potem, če gremo naprej, na levi bok, na žalost je bila cena za Jureta Balkovca iz Domžal previsoka, tako da ga niso uspeli pripeljati v klub. Nekako Stojić je rekel, da so čez noč podvojili ceno, verjetno so se tudi zavedali v Domžalah, da ni veliko levih bočnih branilcev sploh na voljo v Sloveniji, tudi v Evropi, tako da so mu kar navili ceno krepko čez 600 tisoč, tako da je enostavno bila prevelik zalogaj za Olimpijo. Rešitev pa so poiskali v hrvaškem prvenstvu v ekipi Slaven Belupo, kjer je igral Dino Štiglić, ima že mislim, da okoli 200 nastopov v prvi hrvaški ligi,
zelo dober igralec, tudi par videov je na YouTubu, precej se vključuje v napad. Elsner je rekel, da je potreboval igralca, ki veliko dela v napadu, tako da menim, da je to kar dobra rešitev. Potem, če gremo naprej, naslednji je največja okrepitev, to pa je Kingsley Boateng, se pravi talent, mladinec AC Milana, tudi pripravil se je nekaj s člansko ekipo, napovedovali so mu velike stvari, tudi italijanski reprezentant, vendar nekako se je v zadnjih 2-3 letih izgubil, ni dal veliko golov. Je pa, kakor sem ga uspel spremljati, izredno prodoren, hiter igralec, usmerjen proti golu, vendar ima problem zaključek, ima pa res zelo slab in bo mogel to precej popraviti. Se pravi, treba bo, da bo delal na zadnji podaji in na strelu. Menim pa, da za slovensko ligo je to vrhunski igralec. Sedaj sem se sprehodil čez vse te ukrepitve. Kaj najbolj bode v oči? Nekako premalo igralcev sredine igrišča, posebej zdaj, ko vemo, da bosta šla Kronaveter in da je že šel Zajc, tako da treba bo kupiti dva oziroma tri res, res kvalitetne vezne igralce. Sam osebno bi nekako predlagal Slovence, kajti da ne bo to tujska legija in da bodo igrali sami tujci. Rešitev se ponuja sama od sebe v Domžalah, to je Jan Repas, izredno, izredno talentiran mlad igralec. Skoraj da bi rekel slovenski Messi, izredno hiter, tehnično podkovan, menim, da bi Zajca več kot odlično nadomestil. Potem, če gremo malce naprej, tudi Vučkić, menim, da bi že počasi lahko prišel v slovensko ligo pokazati ali še znake nogometa, kajti zadnja leta je nekako na posojah se je popolnoma zgubil pri Newcastle Unitedu. Potem tudi Branko Ilić, menim, da bi bil super rešitev za obrambo, tudi recimo zna odigrati v vezni liniji. Tako da rešitve se ponujajo samo od sebe, zdaj je samo treba to vse skupaj zrealizirati. Vmes je bila še ena bomba, kot so jo poimenovali v ekipi, ko so napovedovali, da bo prišel v Olimpijo, bivši igralec Kopra, Ivica Gugarac. Moje mnenje je, da na žalost je ta prestop padel v vodo. The Green Dragons so se nekako uprli, češ da je v izjavah izjavljal, da ne mara Olimpije, vendar to je imel bolj v mislih tisto bivšo Olimpijo, Rastoderjevo. Potem imel je tudi težave s policijo, kajti v njegovem stanovanju so našli neko drogo, vendar to se je izkazalo, da ni kriv, so ga oprostili. Potem, ko smo prodali Zajca, menim, da bi bil Guberac več kot dobrodošel in to, da ga niso vzeli, ni preveč dobra poteza. Kljub teh karakternim lastnostim, menim, da je še zmerno dokaj velika kvaliteta, precej boljši igralec kot recimo Miškić ali Da Silva, se pravi. Tako da, to je to zaenkrat, kar se tiče okrepitev, koga še pričakujem. V naslednjem videu pa bom pokomentiral odhod Zajca in Delameje in tako dalje. Hvala.